Naslednja se bosta pomerila pa Teo in Marko. Marko je danes že dosegel 3 točke. Vkolikor doseže še to naslednjo, pa bo to pomenilo veliko zmago. 3, 2, 1! Pomembna tekma se je zdajle začela. Marko je danes še neporažen. 3 nastopi, 3 zmage. Medtem, ko je Teo doživel 2, ja, neprijetna poraza, je pa tudi enkrat že zmagal. V prednosti je Teo vsekakor po poligonu. Potem pa, če bo forma, ja, zanimivo bo na metanju, če bo Marko obdržal to formo, ki jo je imel prej, v prejšnjih dvobojih, potem bo težko za Teo, kaj ti ne vem, kaj je danes, izgleda res natreniral roko Marko. V avtobusu je že Teo, ki bo vsak trenutek pograbil na obroče. Za 3, 4 mete mogoče prednosti bo. Če bo le natančen, ja, 3-krat mimo, 4-krat mimo. Ja, enega je zdaj zadel. To je zdaj le od 5 metov en zadetek. Bomo videli, kako bo pri Marku. Ja, prvega je zadel tudi Marko in drugega Marko. Blizu tudi tretjega, ne. Medtem se s tem sredinskim trudi Teo. Marko ima lepo priložnost, da potegne zdaj. Ja, enega je zadel. 3-1 v obročih v tem trenutku. Odlično gre Marku. Danes zdaj cilja samo še 2. Stranska, ta 2 najnižja, tista, domnevam, zgolj domnevam, najlažja za zadeti, ampak lahko je govoriti. Ja, zadel je samo še en obroč, je treba zadeti. Zdaj je zadel tudi Teo, ne da se seveda Teo, bori se za svojo ekipo, ne želi. Ja, konec! Zmaga za Jadran, zmaga za Jadran in to pomeni, da sta na izločitvene dvoboje že uvrščena statistično najslabša člana nasprotne ekipe, torej rdeče ekipe. In to sta Jana in Mare. Jutri pa nas čaka 2. tekma za obstoj, ko bomo dobili še njuna nasprotnika. Se vidimo!